spoštovani gospodje, dragi ustvarjalci in ljubitelji filmske umetnosti. Lepo pozdravljeni in prisrčno dobrodošli na slavnostni otvoritvi drugega festivala evropskega filma Brežice. Počaščeni in ponosni smo, da Brežice že drugo leto zapored odločno utrjujejo svoje mesto na evropskem filmskem zemljevidu. Zato smo ob tako velikem in posebnem dogodku izjemno veseli, da v naši sredi lepo pozdravljamo poslanko Državnega zbora Republike Slovenije, gospo Natašo Avšič Bogovič. Prav namenjamo tudi županu občine Brežice, gospodu Ivanu Molanu. Pa svetnicam in svetnikom občinskega sveta občine Brežice, cenjenim gostom in seveda podpornikom festivala. Še enkrat prav lepo vsi, lepo pozdravljeni in dobrodošli. Hvala Moniki in Matevžu Rožej za izvedbo brezčasne melodije iz slovenske filmske klasike Cvetje v jeseni, ki nas je spomnila, da so srčnost, domačnost, gostoljubje in ljubezen vrednote, ki povezujejo in presegajo vse generacije. Takšno srčnost in gostoljubje pa s festivalom Evropskega filma Brežice želimo deliti tudi z vami, spoštovano občinstvo. Tukaj v Brežicah, v čudovitem ambientu gradu, ki z veseljem odpira vrata filmski umetnosti. Tako kot melodija Cvetja v jeseni v sebi nosi toplino doma in lepoto tistih preprostih trenutkov, tudi naš festival želi v teh dneh deliti nekaj najlepšega, kar premoremo. Odprta srca, dobrodošlico za vse generacije in zgodbe, ki presegajo meje časa in prostora. Brežice imajo bogato filmsko tradicijo. Že desetletja so znane kot pomembno središče za ljubitelje sedme umetnosti, saj so se tukaj v času nekdanje Jugoslavije in jadran filma snemali številni koprodukcijski filmi, tudi ameriški. In ni naključje, da prav iz naših Brežic prihajajo številni igralci, režiserji in producenti. Med njimi je tudi ustanovitelj in programski direktor festivala, dr. Aleš Pavlin, priznani slovenski filmski in televizijski producent. In po lanski premierni izvedbi je letos še toliko večji ponos, da se ob koncu avgusta v Brežicah znova zbiramo ustvarjalci, lokalna društva in organizacije ter prijatelji filma, ki skupaj soustvarjamo praznik, ki raste, se razvija in nas vse skupaj povezuje. Festival, ki traja 4 dni, je letos še bogatejši. Občinstvo prinaša kar 13 filmov z najpomembnejših evropskih festivalov, ki pa bodo obogateni s pestrim spremljevalnim programom in pogovornimi večerji. Eden od vrhuncev letošnjega programa pa so nedvomno tudi 3 slovenske premiere, ki jih ekskluzivno prinaša prav festival Evropskega filma Brežice. Festival poteka v organizaciji društva v krog občine Brežice, Zavoda za podjetništvo, turizem in mladino Brežice ter Posavskega muzeja Brežice, ter seveda v sodelovanju s številnimi akterji iz lokalnega okolja. Festival Evropskega filma Brežice je dokaz, da občina verjame v prihodnost, ki jo gradi kultura. In Brežice niso samo kraj turizma in bogate tradicije, so tudi prostor novih zgodb in srečevanj. Zato z veseljem pozdravnemu nagovoru vabim župana občine Brežice, gospoda Ivana Molana. Gospod župan, izvolite. Spoštovane gospe in gospodje, spoštovani obiskovalci in obiskovalke, spoštovani cenjeni gospod Aleš Pavlin in seveda vsi, ki ste se danes tu zbrali. Res prav prisrčen pozdrav v imenu občine Brežice in seveda tudi mene in zelo vesel sem, da smo se danes ponovno zbrali v tem prečudovitem ambientu, te naši najlepši viteški dvorani. Lani smo se nekako začeli pogovarjati o tem, da bi v občini Brežice imeli tudi festival
filma in moram reči, da na začetku smo razmišljali, kako to zastaviti in zelo veseli smo bili, da imamo v svoji sredini takšne umetnike, kot je Aleš, ki so na tem poznati in znajo te stvari tudi urejati. Seveda smo veseli, da je nekako se združil tako seveda on kot strokovnjak z našimi občino, z zavodi in pa tudi z društvom in da smo skupaj naredili en festival, za katerega smo bili izjemno veseli in ponosni, obenem pa smo se tudi dali nalogo, da naj to postane tradicija v občini Brežice. Zato sem še bolj vesel, da smo danes stali na drugem festivalu in to je seveda na nek način garancija, da bo postala to tradicija. Verjamem, da boste v teh dneh, ko boste obiskovali različne filme, tem predvsem uživali, da se boste imeli lepo, še najbolj pomembno pa je, da se družimo in da pokažemo, da kultura v občini Brežice ima svoje mesto in da imamo v občini Brežice ljudi, ki cenijo kulturo. Zato vsem vam hvala, ki ste pri tem, vsem vam želim, da bi čim večkrat obiskali ta festival in seveda, tako kot sem že rekel, drugo leto se ponovno vidimo. Lep večer želim. Hvala gospodu županu, ob tem pa velja izreči tudi iskreno zahvalo vsem, ki svojo podporo stojijo ob strani našemu festivalu. Posebej hvala našima zlatima sponzorjema Termam Čatež in podjetju Soltek, ki svojo podporo omogočata, da festival raste, se razvija in povezuje ljudi ob filmski umetnosti. Dragi zbrani, zgodba o festivalu evropskega filma Brežice se je rodila iz preprostega, a pogumnega vprašanja. Zakaj Brežice ne bi imele svojega filmskega praznika? Lani se je vizija začela uresničevati, letos pa z drugo izdajo festivala dobiva trdne temelje in jasno prihodnost. Ob njegovih začetkih sta stala dva domačina, ki sta vanj verjela od prvega trenutka. To sta dr. Aleš Pavlin in podžupanja občine Brežice in glavna koordinatorica festivala, gospa Mojca Florjanič, ki jo prijazno vabim k nagovoru. Izvolite. Dragi obiskovalke, dragi obiskovalci, ustvarjalci in ljubitelji filma, spoštovani gostje, iskreno dobrodošli v Brežicah na otvoritvi festivala evropskega filma. Ko se danes tukaj ozrem po vseh vas, ki ste napolnili našo viteško dvorano, si ne morem pomagati, da se ne bi spomnila svojega otroštva in svoje mladosti in naših filmskih matinej, ki so se takrat dogajale med vikendi v takratnem domu JNA, današnji dvorani Mladinskega centra Brežice in v takratnem prosvetnem domu, današnjem domu kulture. Sedeži, na katerih smo sedeli, so bili stari in škripajoči. Zvok risank in filmov je bil komaj dovolj slišan in projekcije tako zelo daleč od popolnih. Pa vendar spomnim se, kako je tišina med gledalci postala gostejša kot poletni zrak, kako smo v dvorani vsak vikend dihali skupaj s filmi in kako smo si vsi od otrok, mladostnikov do staršev in starih staršev za nekaj ur živeli zgodbe, ki so nam takrat mnogokrat pomenili vrhunec dogajanja v naših Brežicah. In takrat na srečanje s filmskim platnom v domačem kraju so moje življenje v tistih časih prvič prinesle razumevanje, da film ni samo umetnost, temveč način posebnega druženja skupine ljudi, ki jih ljubezen do te umetnosti združuje. In Brežice so mi to pokazale bolje kot katerokoli veliko mesto. Naš festival je dokaz, da kultura ne pripada zgolj prestolnicam, da je mogoče v majhnem kraju ustvariti nekaj velikega. Nekaj, kar ni pomembno samo za Brežice, temveč tudi za Slovenijo in širši evropski prostor. Naše Brežice v sebi sicer nosijo simbol meje, a meje, ki ne deli, temveč povezuje. Tako kot film povezuje jezike, različno zgodovino in spomine ljudi, ki se morda nikoli ne bi srečali, če jih ne bi združilo filmsko platno.
Toda bodimo odkriti, evropski film je krhek. Pogosto ga preglasijo velike, bleščeče produkcije, ki vladajo svetovnim zaslonom. In vendar prav v evropskem filmu najdemo tisto, česar v prej omenjenih produkcijah ni. Pogum majhnih zgodb, ostrino kritike in iskrenost, ki ne olepšujejo. To so zgodbe, ki se na platnih ne vrstijo zato, da bi nas samo zabavale, temveč zato, da bi nas izzvale in pustile sled tistega, kar pri gledalcu pusti pravi pečat. In sled človečnosti, ki žal v zadnjih časih, ob razvrednotenju vrednot, ki so včasih nekaj štele in nekaj veljale, tako žalostno dobesedno izginjajo pred našimi očmi. In dovolite mi, da sem še malo bolj kritična. Nehajmo se slepiti. Svet, Evropa in celo človeštvo pogosto pozabljamo, da brez kulture ni identitete, da brez ustvarjalcev, brez umetnikov, brez filmarjev postajamo prazna lupina birokracije. Politika tako rada govori o skupnih vrednotah, toda resnične skupne vrednote se rojevajo prav v zgodbah, v literaturi, v gledališču, v glasbi in seveda v filmu. Brežice danes niso le gostitelj festivala, ampak glasnik sporočila. Kultura ni luksus, kultura je temelj vsake civilizacijske družbe. Naš brežiški festival je zato več kot le projekcija filmov, ki se bodo nizali skozi 4 festivalske dni. Je prostor srečevanja, ne le filmskih podob, ampak tudi medsebojnih pogledov na filmske zgodbe. Je prostor dialoga med različnimi generacijami in med različnimi vizijami prihodnosti. In je prostor čustev, ker brez njih kvaliteten film ne more obstajati. Ko bomo v naslednjih dneh sedeli v temi dvoran in grajskega dvorišča, se spomnimo, da vsak film, ki ga bomo gledali, nosi v sebi trud in pogum nekoga, ki je verjel, da je vredno povedati zgodbo, ki se bo takrat odvijala na platnu. In pomislimo tudi na to, ali smo kot družba do teh zgodb pravični in ali jih dovolj iskreno podpiramo. Ali bomo pustili, da jih preglasijo algoritmi in številke, ali pa jim bomo dali primeren prostor, da nas pretresejo, nasmejijo ali povežejo. Mi, Brežičani, smo se odločili, da jim ga bomo dali in prav je, da vztrajamo pri tem. Dragi Brežičanke in Brežičani, dragi prijatelji festivala, hvala, ker dokazujete, da se velika kultura lahko rodi tudi v malem kraju. Naj bo ta festival slave evropskega filma, hkrati pa tudi opomin. Če ne bomo varovali in podpirali umetnosti, bomo izgubili pomemben del svoje prihodnosti. Zato, dragi gostje, odprite srca, prižgimo platno in naj nas zgodbe v teh dneh združijo bolj, kot bi nas lahko kadarkoli razdelilo nekaj, kar je v srčiki naših življenj tako zelo nepomembno. Srečno festival in srečno naša draga Brežica. Hvala.
Spoštovani, spoštovane, glasba iz filma Tretji človek, ki smo jo pravkar slišali, nas je spomnila in opomnila, kako močno lahko prostor zaznamuje filmsko zgodbo. Tako kot Dunaj neizbrisno nosi pečat tega filma, tudi Brežice s svojim gradom že drugo leto zapored živijo v ritmu festivala evropskega filma. Posavski muzej Brežice bo od danes pa vse do sobote dom filmske umetnosti, kjer se srečujejo zgodovina, kultura in sodobnost. Zato besedo z velikim veseljem predajam direktorici Posavskega muzeja Brežice, gospe Alenki Čebelič-Grošelj. Izvolite. Spoštovani in spoštovane, dragi vsi, ki ste si vzeli ta dan za svoj in tudi te 4 dni za svoje, ker nekaj vas je tudi abonentov in smo zelo hvaležni, da se bomo družili vse 4 dni, ne sicer v tej najlepši dvorani, ker bo seveda to prizorišče festivala, predvsem naše krasno dvorišče in dvorana pod to dvorano, kjer še vedno gostuje izjemnimi deli naša mlada kiparka Tajda Tomšič, ki je prav posebej za ta festival dodala še en kip, tako da verjamem, da ga boste z zanimanjem pogledali. Mi smo tudi veseli, da smo del te zgodbe. Vsako leto lahko rečemo, da je to tudi eden iz pomembnejših delov našega programskega leta. Tudi letos imamo posebno leto, 350 let je bil letos star tale gospodič Frančišek Karl Rem, ki je ustvaril to krasno dvorano. In če malo povežemo čas baroka, se pravi 16.-17. stoletje, kjer je bilo ravno to, tisto nekaj, kar so ljudje občudovali in je bil to velik presežek, lahko rečemo, da filmska umetnost zaznamuje 20. in 21. stoletje. In se pravi, da je izjemno pomembno, da povezujemo stoletja, da povezujemo izjemne dosežke naših ustvarjalcev in da to podpirajo tudi ljudje, kot je Ignas Marija Atems. Tako da hvala lepa vsem donatorjem in sponzorjem, ker on je omogočil, da on lahko študiral, vi pa nam omogočate, da lahko delamo, pa seveda vsi davkoplačevalci, ne za nas, ki smo javne ustanove. Jaz se zelo veselim, hvaležna, da lahko stojim pred vami in upam, da bo to tako tudi še dolgo let naprej in da bo to konec poletja, tisto, ko nam bo v dvorani vroče, zunaj bomo pa in jokali in se smejali in se predvsem družili in uživali to filmsko skupnost. Hvala lepa. Najlepša hvala. Festival evropskega filma Brežice je bil lani uresničena želja. Letos pa že postaja tradicija. Sicer gre za zelo mlad festival, pa že privlači pozornost filmskih strokovnjakov in občinstva iz celotne regije, saj združuje izjemen filmski repertoar z edinstvenim doživetjem destinacije. Povezuje film, kulturo, zgodovino in sodobnost ter v grajskem ambientu ustvarja praznik, ki nagovarja vse generacije in vse okuse. Več o tej viziji in zgodbi festivala ter letošnjim programom nam bo zaupal njegov ustanovitelj in programski direktor, dr. Aleš Pavlin. Gospod Pavlin, izvolite. Vsem in najprej ena velika zahvala. Zahvala za lansko leto, zahvala vsem sponzorjem, prav vsakemu obiskovalcu, obiskovalki lanskega leta in pa še vrnil bi zahvalo predvsem županu občine Brežice Ivanu Molanu, ki je prepoznal to vizijo. Zaradi tega letos ni potrebno več nikomu razlagati o utemeljenosti tega festivala. Lani smo prepričevali, letos prihajate v takem številu že na otvoritev. Pri družbi so se nam še drugi prijazni sponzorji. Interes medijev je bistveno večji, kot je bil lani in bi rekel, pred vami imamo zdaj drugo izvedbo festivala oziroma nocoj se odpirata 2 festivala. Eden je star, pa drugi največji na svetu, to je 82. filmski festival v Benetkah. Eden je pa mlad, pa raste in bo rastel vsako leto, to je pa drugi festival evropskega filma Brežice.
Skratka, festival, kot je bilo že prej omenjeno, pa bom poskušal ne povzemati mojih predhodnikov, je vzbudil interes tudi širše. Že lani nas je presenetil, res nas je pozitivno presenetil interes ne samo lokalnega okolja, ne samo Brežičank in Brežičanov, ampak ljudje, ki so prihajali širše okolja, tudi precej obiskovalcev smo imeli že iz Ljubljane. Letos je medijsko so nas opazili in na sosednji Hrvaški, še posebej pa v Srbiji, in dovolil si bom samo prebrati en citat, zato ker pa ne bom ga prevajal v slovenščino, ker je tako sočno zapisano in objame vse, kar je ta festival. Revija Danas Srpska je pred 10 dnevi oziroma 14 dnevi zapisala, naslov je Filmska čarolija v srcu Slovenije, festival evropskega filma Brežice donosi premiere in zvezde. Potem je pa podtekst, zaradi česar sploh tole berem, na mestu, kde se susreču baročna razkoš, vrhunska vina in filmska magija, grad Brežice postaje nova destinacija za ljubitelje sedme umetnosti iz regiona. Mislim, da vsa prihodnja leta ne bo več treba razlagati o smiselnosti festivala. Zdaj pa samo vzamem si še minutko dve, da vam povem, kaj vse nas čaka, oziroma poskušal, upam, da ste že program si prebrali, skratka opozoril bi samo še na kakšne, rekel, res highlighte oziroma še kaj dodatnega povedati. Zelo sem ponosen, da imamo letos v Brežicah, oziroma da ste vi v Brežicah letos možnost gledati prvi v Sloveniji 3 filme in skratka slovenske premiere, norveški film Armand, Halfdana Ullmana, norveškega režiserja, ki je dobil nagrado za Evropske filmske akademije za odkritje leta, skratka debitantski film, ki bo v soboto popoldan na sporedu. V petek popoldan imamo premiero hrvaškega filma Šlager, slovenska premiera z igralcem Jankom Boloričem Popovičem, ki pride predstaviti film. To je film lanskoletnega zmagovalca festivala Nevija Marasoviča. V soboto popoldne imamo tudi slovensko premiero francoskega filma Saint-Exupéry, znameniti pisec Malega princa, skratka tudi to boste prvi v Sloveniji lahko videli to zgodbo. In pa še dve, bi rekel, točke, na kateri bi posebej opozoril novost, ker prihajamo, bi rekel, bizelsko in širše, je vinorodno okolje. Smo programsko dodali eno vsebino, ki se ji reče Vino in film, ki bo vsako leto tradicionalno. To bomo izvedli na dislocirani enoti, bi rekel, na posestvu Istenič. Letos bo to film Vinski čudež, zgodba znamenitega someljeja Stevena Spurrierja, ki je bil eden najznamenitejših svetovnih someljejev in ki je, bi rekel, bil krivec za ta vinski čudež oziroma to zmago kalifornijskih vin nad francoskimi vini leta 1975 na tej znameniti slepi degustaciji. Zakaj ta film začenja ta ciklus? Zato, ker Stevena Spurrierja bi ga Istenič zelo dobro poznal, bil je tudi tukaj in tudi Jure Tomič ga je zelo dobro poznal. Skratka, bomo imeli še tudi neko tako osebno noto in povezavo. Zaključni večer pa bo popolnoma slovensko obarvan in bi rekel tako double bill, kot rečemo včasih v kinematografiji. Najprej bomo začeli s kratkim filmom, eno pretresljivo življenjsko zgodbo našega velikega šampiona, boksarskega svetovnega prvaka Dejana Zavca. Skratka, kratki film Dejan Zavec, 13. runda, ki traja točno 13 minut. Dejan bo tukaj z nami, potem pa bo se pridružil nam še ikona, legenda slovenske glasbene scene, Zoran Predin in njegov dokumentarec Praslovan, čudovit film, zelo gledljiv, tako da mislim, da bo, bi rekel, zaključni večer res zmagovit. Ok, še mnogo tega je, lahko bi še dolgo stal, ampak vroče je. Veseli se bomo na dvorišče, tako da čaka vas film, v katerem se boste nasmehnili, boste pa tudi jokali. Tako da, skratka, festival je odprt. Hvala, Aleš, za vaše besede in vizijo, ki festivalu glede na vse odzive daje pravo smer.
Letos bomo na festivalu Evropskega filma Brežice podelili tudi nagrado za najboljši film po izboru gledalcev, Kip Zlato oko, delo slovenskega umetnika Zorana Pozniča, ki si ga seveda lahko ogledate tukaj pri govornici. Podelili pa bomo tudi plaketo za najbolj obetavnega mladega režiserja. In verjamemo, da ravno ti priznani dajete našemu festivalu dodatno vrednost in pomen. Sedaj pa, spoštovani zbrani, vas ljudno vabimo, da skupaj stopimo na grajsko dvorišče, kjer nas čaka projekcija otvoritvenega filma Živiva v času. Po ogledu filma pa se s kozarčkom penine, s katerim bomo nazdravili ob formalni otvoritvi, znova srečamo pred Viteško dvorano oziroma na grajski terasi, kjer bomo večer nadaljevali ob pogostitvi, druženju, glasbi in seveda odlični družbi. Izvolite na grajsko dvorišče. Once you recover from surgery, you'll need to complete another course of chemotherapy. We really don't want to be leaving anything behind here. Given this is a reoccurrence, we need an aggressive treatment plan. So, just to check that it would go course of chemotherapy, followed by surgery, followed by another, hopefully, final course of chemotherapy. Correct. Okay, great. What about work? What about work? Well, how much time off do you think realistically we should be considering?